Ta proslava je izjemnega pomena za tudi Republiko Slovenijo, kajti tukaj se spominjamo dogodkov, ki so pripeljali do tega, da je še zadnji vojak Jugoslovanske armade zapustil teritorij Republike Slovenije in takrat je Republika Slovenija postala dejansko suverena in neodvisna. In ta praznik lahko postavimo ob bok tudi dnevu državnosti in dnevu samostojnosti. V Cerknem je pa bilo prijetno vzdušje in slišali smo tudi nekaj težav, ki jih ima ta občina, ti kraji in verjamem, da se bomo sem še vračali veliko krat in poskušali tudi čim več rešiti.